Dobar dan in lepo zdrav energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja Novak. Četrtek, 9. maja in danes bo pester dan, saj je Luna ob 21 po noči prišla v dvojčka. Ta prehod spodbudi komunikacijo, radovednost, raznolikost dejavnosti. Dvojčki so znani po svojih hitrih mislih in živahnosti, takšna je tudi Luna, zato je tudi čas, da lahko pričakujemo več dogajanja in raznolikosti v vsakdanjem življenju. Pomembno je izkoristiti ta čas za raziskovanje novih idej, komunikacijo in navezovanje stikov v okolici. Vrtnarstvo je čas za cvet, kaljenje, sajenje, saditev in nego lončnic, cvetočih rož in cvetne zelenjave, ki jo je dobro v teh dneh dodati več v prehrano. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, raki, tehtnice, strelci in vodnari. Barva dneva je morsko modra, ki vas sprošča in osvežuje. Hvala za pozornost in srečno!